Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tokrat nas je pot napravo na vašo željo gledalcev oddaje Pot poti pripeljala v župnijo Ribnica. Pozdravljam tukajšnjega dekana Antona, Bog vas živi in lepo pozdravljam, da ste z nami. Enako tudi vam in vsem gledalcem in gledalkam, ki bodo to oddajo gledali. Morda bi vas na početku prosil, če se našim gledalcem na kratko predstavite. Ja, sem Anton Berčan, duhovnik 34 let, to je moja druga župnija kot župnik, predvsem na treh župnijah Kaplan, 17 leto v Ribnici, tako in tudi 11 leto dekan Ribniške dekanije. Morda bi vas prosil, če bi nam predstavili vašo dekanijo. Ja, v naši dekaniji je 14 župnij, od tega so trenutno 4 župnije v soupravi. Nas je 13 duhovnikov, en kaplan, en ekspozit od teh in en duhovni pomočnik.
Župnija sega od Turjaka pa do Dolenje vasi, obsega še Loški potok v drugi dolini in pa Dobrepoljsko dolino. Tako to je ena takšna predstavitev. Medtem ljudje so zaposleni v glavnem v Ribnici, Sodražici ali nekaj v Laščah ali pa se večinoma se pa vozijo v Ljubljano. Kakšen je pa utrip župnije Ribnica? Ja, to bi moral pa malo zgodovinsko nazaj pogledati. Ribnica sama, že v zgodovini, je bila, bi rekli, liberalna. Medtem, ko vse vasi okrog so bile pa zelo, zelo versko močne in tako se tudi danes malo pozna. Najmanj obiska je ravno iz Ribnice, več je pa z vasi tukaj okoli Ribnice. In ne smem reči, da je slep obisk, ker pri zadnjem štetju, recimo, da ima župnija 7000 ljudi, smo imeli še nekaj čez 1200 nedeljnikov. Ne? Tako da ta procent je še kar za slovenske razmere kar dost visok. Ne? Imamo 415 otrok pri verouku. Prejšnji teden smo imeli birmo, prvo obhajilo. Bilo je 58 birmancev, 46 prvoobhajancev, birmo imamo vsako leto. Tako da se mi zdi, da je obisk še kar, no lahko bi pa rekli, da župnija sama po sebi, ne, takole je rekli malo tradicionalna, ne, se pravi, ampak to ne v negativnem smislu, ker konec koncev mi, če rečemo neko tradicionalnost, vsi to gledamo negativistično, ampak to pomeni, da se zavedamo svojih korenin, ne, da iz teh korenin tudi rastemo. Ne, in gotovo bo treba tudi v Ribnici poskušati s kakšnimi še drugačnimi prijemi pri naši pastorali, kako bo pa pač pokazal čas. Svetišče je zelo lepo, tako bi tudi gledalci povabil, če bodo v teh koncih, pa morda pridejo na obisk svete maše oziroma si ogledajo to lepo cerkev. Smo pred glavnim oltarjem svetega Štefana v Ribniški cerkvi. Nad tabernakljem imamo eno prekrasno sliko svetega Štefana, papeža in mučenca. To je največje delo našega velikega impresionista Ivana Groharja, narejena 1909. leta. No, potem pa morda ena zanimivost v naši cerkvici, naši cerkvi pa so vratca tabernaklja, ki so bila narejena med prvo svetovno vojno. No, da jih obrhajamo ta veliki jubilej začetka prve svetovne vojne. Drugo leto bodo ta vratca slavila okroglo obletnico, stoletnico njihove, kar so jih naredili. Naredil jih je arhitekt Ivan Vurnik, medaljone pa je naredila njegova žena Helena. Zakaj so znamenita? Ljudje so hoteli iti na neko romanje za mir, pa takratni župnik je pač v časi vojne nemogoči, da bi na kakšno romanje hodili, je pa rekel, da naredijo nova vratca tabernaklja in v kroniki je zapisano, da so bila to takrat najlepša vratca v cesarstvu, ne, takrat je bilo še cesarstvo. Pokojni pater Ilc, ki je bil umrl v Stični, vse mnoga leta pa je preživel v Braziliji, mi je ob enem obisku pripovedoval takole. Pravi, naša mati so pripovedovali, da so bila ta vratca tabernakla narejena iz starih avstrijskih vojaških odlikovanj. Tisti, ki so včasih služili cesarja, ki so prišli domov, vsak je prinesel kakšno medaljo in to so potem pretopili, ker leta 1916. sredi prve svetovne vojne ni bilo materialov, se so še zvonove pobirali po cerkvah in da so naredili ta vratca. Medtem, ko vsa pozlata je pa narejena iz prstanov vdov, poročnih prstanov vdov, katerih možje so padli na fronti. Tako je to res en velik spomenik žrtvam prve svetovne vojne in tudi ta napis, ki je tukaj v sklepu teh vratic, latinski, principi pacis, proditicio, marte belante,
graditi nikaveri pi, ne, se pravi najvišjemu princu, princu miru v času boga Marsa, ne, se pravi v času vojne, so postavili hvaležni verniki in na vrhu imamo eno prekrasno, tako imenovano secesijsko bajronsko Marijo, ki tukaj kraljuje na teh vratcih tabernakla. Toliko morda o tej znamenitosti. Smo pred sliko Marije Pomagaj, Brezjanske Marije. To sliko je narisal Stane Kregar, naš veliki slikar, duhovnik. On je pred vojno bil profesor v Škofovih zavodih. Ob zasedbi Nemcev je moral oditi domov, doma je bil Šentvida, pa mislim, da je bil že na italijanski strani. In v pismu, ki ga je napisal dekanu Demšarju, pravi, da nek večer, ko je še oče kosit za krave, ko je nazaj se vračal s tistim vozičkom, je nasproti prišla vojaška patrulja, pa se nihče ni hotel umakniti. Ne oče, ne vojaki, in je Stane šel tja in te vojake malo vzmerjal, kako se obnašajo do starega človeka. Oni pa so ga samo aretirali in peljali v Ljubljano v zapor. In vemo, kako je nastala prva brezjanska slika Leopolda Lajerja. Ne, tudi v zaporu je uskrila ta misel na Marijo, na zaupanje v Marijo, na njeno priprošno, če bo rešen, da bo potem na Brezjah pri Svetem Vidu narisal novo Marijino sliko. Tako je tudi se Stane zaobljubil, da bo še delal za cerkve, da bo delal posebno za to sakralno slikarstvo, kot bi temu lahko rekli. In je sprosil, da mu je sestra prinesla barve in platno. No, in je potem sam piše v pismu, da jo je naredil po spominu. No, gotovo je potem še kaj dokončal, ne? In v pismu dekanu Demšarju pravi, ni bila barva suha, ko je prišel en oficir in je rekel, pojdi domov. In je moral nesti iz zapora razvito sliko in je kasneje prinesel sem v ribnico dekanu Demšarju. No, pred nami so relikvije blaženega Alojza Grozdeta. Lani na zahvalno nedeljo nam jih je prinesel novomeški ordinari gospod Škof Glavan in smo jim dali tukaj svoje mesto. Zakaj so tukaj relikvije svetega Alojza Grozdeta, ki nekako predstavlja vse slovenske mučence druge svetovne vojne? Prvič imel je prijatelja v ribnici in imamo kar nekaj fotografij, posebej z Tonetom Ilcem, ki je bil kasneje duhovnik v Belgiji, v Bruslu, kjer je skrbel za rusko-katoliško župnijo. Iz Trug, naša dekanija, je odšel na svojo zadnjo pot v Stično in potem proti domu, kjer so ga na poti zajeli. Drugi razlog pa, zakaj sem tukaj želel imeti relikvije, pa je, povedajte, 500 metrov od tukaj železniška proga Ljubljana-Kočevje, ne, po kateri so tisoči mučenci odšli v Kočevski rok v smrt, in tako da, da to ne bi bilo pozabljeno, ampak da bo to ostalo tudi tukaj v tem ribniškimi verniki živo, zato je tukaj Alojzij Grozde, ki nas na to opominja, na to veliko grozoto, ki se je zgodila med slovenskim narodom, na to veliko kalvarijo, katero so morali slovenski mučenci nekje doživeti. To je bil veliki petek, ne? In upajmo, da bomo tudi doživeli zarjo velikonočnega jutra, ne samo veliki petek. Potem zraven pa imamo sliko, ki je malo drugačna, kot smo jo vajeni, največ poznamo sliko, ki jo je narisal Tomaž Perko. To sliko pa je narisal Janez Kovačič po neki fotografiji, ki smo jo dobili. In mogoče tukaj sem hotel, da je mečkem bolj fantovski. Veste, on je bil star 20 let. Ne? Bolj fantovski, kljub temu, da je bil izredno pobožen, da je imel izredno vero. Bil je pa tudi, vemo, bil je fant.
Saj vemo, da se tudi stepu, ne, če je bilo treba. In da to hočemo enega takega svetnika, takšno fotografijo, da je ljudem blizu, da ljudem nekaj predstavlja, nekaj, ne nekaj, kar je toliko od nas odmaknjeno, da tega ne moremo doseči, ampak če je Alojzij lahko to dosegel, a ne, tako kot pravi Avguštin, če so zmogli oni in tretji, zakaj ne bi mogel tudi jaz? Tako in tako imamo tudi te relikvije tukaj v češčenje in vidim, da se ljudje kar ustavljajo tukaj in priporočajo. Ob koncu vojne je bila Ribnica bombardirana in takrat so bili zažgani tudi zvoniki in streha na cerkvi, kar se potem po vojni ni dalo takoj popraviti. No, streho so toliko zaščitili, da ni prišlo do večje škode, čeprav kar nekaj škode je bilo narejeno. Tudi luknja je bila v steni od neke avionske bombe. Zvoniki pa so bili samo pokriti z deskami. Na polovici 50-ih let pa je takratni župnik dobrovoljc naprosil profesorja Frica Ribničana, tukaj doma z Hrovače, ki je bil župnik v Trnovem, da bi se povezal z arhitektom Plečnikom, da bi naredil nek načrt za zvonike. No in arhitekt Plečnik je jeseni 56. leta res prišel v Ribnico, naredil tri osnutke, ampak potem je izbral tega in je rekel, v pismo napisal, želim narediti nek tampieto, nek tempelček. In bote videli na sliki, je, zvoniki so kot neke krone, pravzaprav je tempel na vrhu. 12 stebrov, 12 apostolov, na vrhu teh stebrov en trikotnik arhitrav, kot v grškem templju, tako da že odaleč vidimo, aha, tukaj je neko svetišče, nek tempelj. In z tega templja pa raste v sredini skala, se pravi en betonski steber, oltar, tako ima še malo privihane vogale, da se vidi to žrtvenik, starozavezni oltar, iz katerega pa potem raste sonce, v katerem je stilizirani hrib narejen križ. Se pravi, če beremo te Plečnikove oblike, lahko rečemo, tukaj na tem mestu je neko svetišče z oltarjem, na katerem se daruje. Pa ne kdorkoli, ampak Kristus. A ne? Ker ribe so najstarejši krščanski simbol in iz teh rib je potem Plečnik naredil ta simbol križa v soncu. Ne? Kajti Kristus je sonce, Kristus nam prinaša to sonce, to Božje in tako nam že ti zvoniki odaleč hočejo to pokazati. No, pred dvema letoma smo začeli graditi nov pastoralni center, ker imamo premalo prostorov in skupine se počasi množijo, hvala Bogu, in pa tudi, da bi imeli neko zimsko kapelo, potem en tak večnamenski prostor, kjer bi se tudi lahko zbirala mladina, potem ravno za zbiranje nam manjka prostora in to je bilo glavni namen, da smo s tem začeli graditi, da bi ljudje bolj prihajali skupaj, da bi se nekje zbirali, da bi nekje imeli te svoje prostore, učilnice, potem razne stvari, ki se dogajajo in upam, da letos bomo dokončali pritličje, tako da bi jeseni oziroma z adventom začeli z mašo v zimski kapeli in pa ta večnamenski mladinski prostor, da bi začel funkcionirati. Ostalo pa pač moralo počakati na boljše čase. Katere skupine pa delujejo v Župniji Ribnica? Ja, v Župniji Ribnica je kar nekaj skupin, ki tukaj deluje. Prvo, recimo, če gremo samo pri liturgiji, skupina ministrantov, potem imamo mešani pevski zbor, mladinski pevski zbor, se imenuje X, ne? Pa ne to X kot neka neznanka, ampak izpisano I, K, S, se pravi In Kristus sredi, tako so si nadeli to ime. In pa otroški zbor, ki pa ne moremo preiti iz nekih
porodnih bolečin in to je ena mehna skupinca. Upajmo, da počasi bodo tudi to, ta skupina nekje uspela. No, potem se redno srečuje, jasno, Županski pastoralni svet, ki brez tega danes županija skoraj ne more dihati. Potem vsako mesec imamo srečanje biblične skupine, misijonske skupine. Potem smo pred leti ustanovili tudi medgeneracijsko skupino, ki sicer je tako cerkvena, kot bi rekli, ne, ampak nekje sedež ima tukaj v župnišču. Dve skupini se srečujete v župnišču, to je skupina starejših pevcev nekdanjih in pa skupina, ki je ženski, se ukvarjajo z ročnimi deli. Potem smo pa tukaj, imamo te skupine, so tudi v domu starejših občanov in pa ena skupina se srečuje po domovih. No, potem tukaj bi lahko še dali zdraven še Društvo katoliške mladine, ki smo ga pred leti ustanovili. Njihova poglavitnost, veliko največji projekt, ki ga vsako leto naredijo, je pa ribniški pasijon, ki je zdaj že kar dobil neko tradicijo, saj pred nami je 10. Izvedba ribniškega pasijona, ki je že dobil neko domovinsko pravico v Ribnici in pa tudi v Evropi sami, kajti Ribnica ravno preko njih postala tudi evropsko pasijonsko mesto. Ne, to je edini pasijon, ki ima živo rock glasbo. Ne. Tako da to so te skupine. Potem, dobro, veru kar itak redno, imamo pa tudi, smo že pred leti začeli z pri tem pri veroučnem usposabljanju s predšolskimi, z katehezo dobrega pastirja, ki se tudi redno zbira. No, gotovo tudi Karitas je ena od teh skupin, ki dobro deluje, skupina bravcev. Pa še, mogoče bi se še kaj našlo, no. To je tako na hitro povedano. Tudi krasilci, mislim. Ja, ko vidite, krasimo in čistimo, pa takole, to je bilo že ustaljena praksa, ko sem jaz prišel kar po vaseh. Ne. Po vaseh ni to ena posebna skupina, ampak v vsaki vasi so pa ponavadi eni in isti, ki redno prihajajo. Ne. Tako da. Tudi prav, da ga omenimo, te velikokrat pozabljamo. Gotovo, pozabljamo na to, ne, prosto to bi rekli, ena velika skupina ljudi, prostovoljcev, konec koncev, tudi to je eno prostovoljno delo, ko se pokaže, da imajo skrb za farno cerkev. Zelo lepo. Tudi hvaležen sem jim, da tako delajo. Hvala lepo. Nam predstavite še vaše podružnične cerkve. Ja, podružni smo kar nekaj. Gremo kar od spodnega konca, bi rekli. Če gremo z kočevske strani, bomo šli na kontra, ne, pa nas iz Ljubljanske prihajajo. Je prvo Nemška vas. To je zanimivo. Zanimiva cerkvica svetega Lenarta. To nam kaže, da je bila ta del župnije, da je bil poseljen s Kočevarji. Ne. Nemška vas, sveti Lenarta, ne, to so že imena povejo. In to je bila zelo stara gotska cerkvica, ki so jo kasneje prezidali. Potem naslednja je v Goriči vasi, cerkev Marijinega imena. Tudi ta podružnica ima nekaj znamenitosti. Potem je Hrovača, to je ena mlajših, bi rekli, v začetku prejšnjega stoletja so jo se zidali, ko so staro morali podreti. Za časa francoske okupacije je bilo tja prenešeno pokopališče, tako da je to zdaj v glavnem kot pokopališka cerkev. Potem imamo svetega Frančiška Ksaverja, to je ena večjih cerkva, pa najmanjkrat imamo to opravilo. Ko je škof Jeglič prišel posvetiti oltar, pravi, da je eden lepših, ne, in lepših oltarjev. Ta cerkev je še potrebna prenove, pa bo tudi ta prišla vrsta. Potem je cerkev svetega križa, ki je zdaj v neki zaključni fazi obnove. Tudi ta ima pokopališče. Do te cerkve vodijo tudi kapelice križevega pota.
imamo v postu, oziroma tiho nedeljo, tam ta križov pot ob teh kapelicah, pa tudi od drugod radi prihajajo v postu in se tukaj zbirajo in molijo ob teh kapelicah in potem kot vrh je pa cerkev Svetega križa. No, potem jasno Sveta Ana, to je pa naša najvišja podružnica, jo vidite na levi strani, ko prihajate z ljubljanske strani v Ribnico, na vrhu Male gore. Ta je bila precej poškodovana in tudi še potem po vojni so je to obstreljevali, ker v Ribnici je bilo kar veliko vojaščine. In moj predhodnik, gospod Maksi Pavec, je to cerkvico zelo lepo uredil, obnovil, sem mu hvaležen za to veliko delo, ker tukaj se pa z avtom ne da priti, tukaj pa treba jeti peš oziroma s kakšnimi traktori se stvari lahko pripeljejo in je bilo to kar velik zalogaj, da se je to naredilo. No, potem imamo pa še nekaj kapel, takšnih malo večjih, v katerih je tudi občasno ali redna sveta maša. Že v Žlebiču, tako je prva vas, ko pridete v Ribnico, pridete za Sveto Sodražico, je na desni strani na taka oktogonska kapela. To so vaščani sami zgradili in imamo tukaj kar dosti redno sveto mašo. Potem je ena kapela v Zadolju, Marije Pomočnice, z enim lepim kipom. To je ob koncu 19. stoletja bila zgrajena. No in pa kar nekaj znamenj so ljudje tudi postavili, posebno v času mojega predhodnika, oziroma so jih obnovili, tako da so znamenja res znamenja, kar je, da pokažejo neko pripadnost, neko spodbudo, se pravi znamenja so neki smerokazi, svetilniki, ne, če je to obnovljeno, potem vidimo, da je tam tudi ljudje, imajo neko zaupanje, ne, se pravi neko vero, da to stvar ohranjajo. Točno tako. Da vse vam pomaga pri pastoralnem delu? Ja, tukaj imamo, Ribnica ima še to srečo, da imamo rednega kaplana, gospod Moho Rikstašič, lanski novomašnik. Ima veliko skrb za veruk. Potem imamo tri katehistinje, ki je za redni osnovnošolski veruk in pa potem še dve, ki pa vodita katehezo dobrega pastirja. Potem imamo dva izredna delivca obhajila, teh bi potrebovali več, pa ljudje se kar težko prepričaš, da bi nekdo od moških prevzel to vlogo, ne vem, ali iz takšnega spoštovanja do najsvetejšega zakramenta ali ima kakšne druge zadeve, tega ne vem, ampak težko je koga še pripraviti za to vlogo. Tako to so ti glavni, gotovo Župnijski pastoralni svet, ravno na novo izvoljene letos, ne, upamo, da bomo tudi s to ekipo dobro delali in dobro načrtovali naše pastoralno delo. Pogledamo tako. Kako pa vi vidite mladino v vaši župniji? To je pa eden velikih problemov, ne samo v naši župniji, ampak najbrž na splošno. Mi smo rasli kar v tisti dobi, ko so bile mladinske skupine močne, ko se je pravzaprav še to začelo in bilo takrat, da župnija ne bi imela mladinske skupine, bi bilo kar malo čudno. Ne? Danes smo pa v nekem trendu, ko ravno ta mladinska pastorala je malo težavna. Prvič, v Ribnici nimamo niti ene srednje šole, ne? Na žalost. In smo vse odvisni od Kočevja, največ pa od Ljubljane. In ti otroci so v Ljubljani, ali nekateri so v internatih, nekateri so vozači in jih je kar težko potem dobiti skupaj. To je en velik problem, da so v osnovni šoli, da ta mladina gre in potem tudi zmanjkuje časa. Jasno, če je vsak dan 3-4 ure na poti, plus šola, ne, se pravi, je kar težko to spravljati skupaj. Tako da tistih velikih mladinskih skupin, ki so nekoč bile, ni. In s gospodom kaplanom resno razmišljava, kaj, kako to narediti.
Gotovo danes je mladina pripravljena za vsako vrstno akcijo. To ni problem, kde biti za neko akcijo. Recimo, da ko se že več kot mesec, dva meseca se že pripravljajo na oratori, recimo tam 25 teh animatorjev redno prihaja ob petkih zvečer. Tam dogaja se kakšna redne verug, je pa to zelo, zelo težko dobiti. In kako to usposobiti, jaz trenutno ne vidim. Birmance nagovarjamo, spodbujamo, ampak na žalost ta stvar, danes mogoče smo res preveč vsi skupaj, hočemo nek aktivizem. Ne? In samo ta stvar je, ki nas nekje še drži po konci. Ne? Tako da bo treba to našo mladino, naše družine predvsem nekje malo bolj usmerjati v neko duhovnost, v neko drug pristop pravzaprav k krščanstvu. Ne? Ne samo neko optimistično, samo recimo izpolniti nedeljsko dolžnost, ne? Odsedeti in iti domov. Ne? Se pravi, da te pastorale ni več, ne? Ampak v ljudeh v glavah ponavadi še je. Ne? In bo te stvari treba najbrž popolnoma korenito spremeniti. Kako? Bomo še videli. Ste spremenili družino, tukaj verjetno veliko pomaga osebna molitev, družinska molitev, tudi v molitev v župniji. Vprašanje, ki ga vam postavi, verjetno tudi ga veliko kratimo naših gledalcev, daje podpoti. Kaj bi dejali za vaše družine v župniji, da bi bile še bližje cerkvi? Lahko rečem, Bogu hvala, je veliko družin, ki nima samo enega, dva otroka, ampak več otrok, so redni v cerkvi. Redno otroci pri veruku. Otroci imajo redno narejene vse naloge, so pri šmarnicah. Recimo leto smo imeli, imamo šmarnice na 11 mestih. Ne? Tako da v farni cerkvi jih je najmanj. Ne? In sami vodijo, ne? Mamice. Ne? Hvala Bogu. To se mi zdi ena velika spodbuda, da otroke navajajo in potem to molijo. Sem zdaj prišel na eno podružnico, ko sem se zadaj postavil, tako da me niso videli. Jo, tako lepo so otroci molili naprej litanije, se nikoli tako še jaz včasih lepo namolil. In peli in sodelovali, zmolili rožni venec, no se rekel, nekaj bo pa morda ostalo. Ne? Nekaj bo pa morda ostalo. Jasno, brez molitve ne gre. Brez molitve ne gre. Ne molitve duhovnika, brez molitve vernikov, ne bo šlo. In samo molitev bo tista, ki bo najbrž nekaj premaknila. Ne? Vse tiste morda aktivistične zadeve, ne, ki jih imamo, ne, to je pač ena spodbuda. Ne? Ampak če ne bo tukaj pravega Božjega žegna, ki ga bomo dobili, pa samo če bomo prosili. Ne? Prosite, se vam bo dalo. Tako pravi Jezus. Na časih ga mačko premalo resno jemlje. To je res. Smo pa veliko krat verjetno starejši tisti, ki smo lahko vzgled mlajšim in verjetno vzgledi tudi pri mladih zelo lečejo. Verjetno je ta pristop zaradi teh medijev, otroci skoraj vse imajo, ampak se verjetno tistega druženja, tistega stika osebnega pa zmanjka. Ja, to je en problem, ne, današnjega časa. Ne. Prvič naglica. Premajhen kontakt staršev z otroki, ni časa. Jasno. Starši pridejo ob 6, 7 domov. Otroci so sami. In starši so utrujeni, moramo priznati. In zdaj, da so pa še ne vem kako ukvarjal, jaz to bi morali biti svetniki. Ne? To je ena zadeva. Drugo zadevo sem jaz letos poskušal z birmansko pastoralo. Nekim je en duhovnik namignil, da je on to že počel in se rekel, pa poskusimo. Nismo imeli letos teh klasičnih birmanskih skupin, ampak smo se enkrat na mesec zbrali starši in birmanci. In sem imel en cel teden, 6 večerov, vsak večer tam 8 do 10 družin,
smo se zbrali in smo, ker bo to nekaj novega, smo bili malo presenečeni. Pravega feedbacka še ni bilo, ne, se pravi, ampak mislim, da so bili več ali manj zadovoljni, ker smo tukaj obravnavali čist take preproste vsakdanje stvari, ki se nam zdijo, da so povsem razumljive, na koncu pa vidimo, da ne, včasih pridigamo mimo ušes. Zelo treba pogovarjati to, kaj početi na sveti večer. Te mlade družine, mnogi, ki so prišli moče še od drugod, živijo v teh blokih, ne vejo, kaj početi na sveti večer. Ja, in potem bi radi imeli, ne vem, 15 polnočnic, ne, od 4 popoldne naprej, ne, ker doma nimajo kaj početi. Ne. To je res. Potem druga zadeva se mi zdi, tukaj imamo tudi pripravo na zakona, ne, dekanijsko oziroma tudi malo širše, in jaz jih ravno to spodbujam, te mlade zaročence, ne. Ljudje božji, ne, samo toliko bomo dobili, koliko bomo prosili. Bog ni supermarket, ne. Ampak je ena, nekaj drugega. Ne. Drugačen odnos moramo imeti. Ne, ne boš ti samo prišel pa nekaj vzel, kar ti paše. Ampak je treba nekaj sprositi. Ne. Kot berač, pravi, je napisan pokojnega župnika Gašnje, kot berač napravi tvoje hiše. Ne. Tako moramo častiti. Ne. Tega se ponovatno zavedamo, tej družbi, ki je preobilna. Ne. Kdaj imate pri vas večja žegnanja svete maše? Svete maše nedeljske so ob 7.10 in zvečer ob 19.00 v poletnem oziroma ob 18.00 v zimskem času. Glavno žegnanje v naši cerkvi, naša cerkva je posvečena svetemu Štefanu papežu. Mnogi mislijo, da je sveti Štefan učenec, diakon, ne. Ta Štefan papež, to je edina farna cerkva v Sloveniji, goduje 2. avgusta in tako je žegnanje nedeljo po 2. avgustu, 2. avgusta tudi celodnevno češčenje oziroma letos, ko bo prišlo 2. avgusta na nedeljo, bomo imeli celodnevno češčenje v soboto. Moram reči, da hvala Bogu, ravno 2 češčenja ljudi, kar zberejo, je razdeljeno po vasih in se ne zgodi, da je voda Jezusa. Bogu hvala. Tako da tudi letos sicer nisem, sem prepozno se spomnil, pa bomo v kakšni drugi priliki morda, smo že imeli celonočno češčenje in tudi res tiste breko najbolj težke ure, ne, enih, dveh, treh, štirih, ne, pa je bila cirko kar precej zasedena. Da se to splača ponoviti, spodbujati ljudi, ne, da, treba žrtvovati nekaj tistega, kar se nam zdi samo po sebi umevno, spanec. Ne? Vsak ima pravico do spanca, brez spanca ne bomo, ampak žrtvujmo, ne? In pojmo v cerku. Ne? To je, se mi zdi, da te zavest, to zavest preminjamo, ne? To bo najbrž potrebno še marsikaj teh področju narediti. To ste nam celo lepo povedali. Kaj bi pa položila srce naših gledalcev ob koncu te zanimive oddaje? No, ne vem, koliko je bila zanimiva, koliko so ljudje ob tem se kaj vprašali ali kaj novega zvedeli, no novega najbrž ne, saj to so stvari, ki so najbrž posod več ali manj enake. Imamo zaupanje, ne? Imamo zaupanje. Če ne bomo imeli zaupanja, če ne bomo imeli te vere, da je Bog z nami, potem je zastonj vse drugo. Biti odprti za Boga. Mi veliko krat ali prevečkrat celo odspiramo dežnik med samo, ne, da ne bi Bog do nas prišel in prepustimo se mu. Vrzimo se v ta Božji objem. Ne. Spravim, Bog je tako radodaren, da včasih govorimo celo, jaz pridigam, prebral sem da je Charles de Foucault, mislim, da je peljal ta Tuarega, ne, v Francijo, ne, in ko sta videla slap, ne, toliko vodo v celem življenju nista videla, ne, kot v tistih parih trenutkih, ne, nista odšla, ne, nista hotla odideti, ne, pa ko jih vabi, pejta, ne, pa
pravi jedan, ne, čaki, moram vidjeti da bo Bog njihov delati neumnost. Ne? I to je neka Božja neumnost, ne? Ko nam Bog tako deli, mi pa močemo sprejimati. Ne? Tako da, bodimo odprti za Boga in njegovo delovanje. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, v življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. In enako tudi vašim županom in pokloni za pogovor. Pokloni tudi vam veliko žegna pri vašem delu, kaj je tudi to je ena lepa, lepa pastorala, da preko medijev, preko teh raznih novih stvari ljudem prinašamo Boga. Bog daj, da bi ga še. Pokloni za vse, hvala. Dragi prijatelji, poslovili se bomo pa z tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidanja v vaši oddaji Pot poti. Na naslednji oddaji pa ste lepo vabljeni pred sprejemnike, kajti bomo v nadškofiji Ljubljana. Z Bogom. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Da nam sonce vsak dan sija in ogriva nam življenje, razsvetljuje pod vseh tisti, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvizde in za luno, hvala ti, o moj Gospod. So kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod. Na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod. In ni na vsem, ki so v temi, hvala ti, o moj Gospod. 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 Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani. Za pogumne utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, življenje zvečeri se. Hvala ti, o moj Gospod. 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 I za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dan je vsem ljudem, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vse potrom, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. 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 Pojem ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod. In po meni sem se stvarstvo. Hvala ti, o moj Gospod. Zahvaljuje ti ponižno. Hvala ti, o moj Gospod. Ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj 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 Gospod.